Rebula Bagueri, kaj lahko rečemo? Sodobna, tradicionalna, macerirana, svojevrstna, posebna, vendar hkrati izraz briške zemlje, briških ljudi. Na zlate barve z takim rumenim odtenkom, na vonju izrazito sadna, cvetna, veliko, veliko cedre, veliko limone, veliko grenivke, zaokrožena z nežno aromo vanilje, sveže kruhove skorje, poln, bogat, trajen, trajen vonj. Na okusu sveža, polna, mehka, spet izrazito agrumasta, veliko kruha, veliko kruhove skorje, svežina, veliko mineralnosti, izrazito dolg, bogat, trajen pokus, enostavno bogato, strukturno vino, z zelo dolgim, zelo dolgo možnostjo zorenja, izjemno za kombiniranje s solatam, k belim morskim sadežem, k belim morskim ribam, k rižotam, k testenini zelenjavo, lahko tudi k belemu mesu. Enostavno vino, ki prepriča vsakega.